Živijo, jaz sem Peter, dobrodošli na kanalu v naravo. Danes se potepamo pa po Posočju. Tisti, ki malo bolj poznate Posočje, ste verjetno hitro ugotovili, da sem v dolini Lepena, ki je med drugim tudi izhodišče za vzpon do Krnskega jezera oziroma Krnskih jezer, ki jo bom jaz tudi dva izmed treh Krnskih jezer, Dupelsko pa Veliko Krnsko, bom danes tudi šel pogledat. Moj cilj je pa Lemeš, to je pa gora, desno, gor gledano proti Krnu, desno od Krnskega jezera, ki ima že kar nekaj časa v planu. Potem pa v bistvu v štartu je bil moj plan, da grem po grebenu tam, rečemo pod Krnčico, pa ta greben dol proti v smeri Bovca. Ampak se pol v bistvu tukaj dol ta greben, ki ga vidim nad Lepeno, ampak se potem desno dol v Lepeno spustim. To je bil moj štartni plan, ampak ker so z mano, tudi sta z mano starša pa sestra, so oni šli del na Krasji vrh, se pravi v Drežniške ravne so se zapeljali, v Drežniške ravne so se zapeljali. Tako da se bom potem jaz namaz v Lepeno desno, se bom proti Drežniškim ravnam levo spuščal in tam bo tudi moj cilj. Ne vem še, kje bom šel tja, ampak vem, da bo lušten, lepo, razgledi, narava, precej samotna tura, razen tle do Krnskih jezer. Tako da pejte zraven, super bo. Pogled v Lepeno, zadaj je pa Rombon. Tukaj do Krnskega jezera vodi ena bolj obljudenih mulater pri nas. Tisti, ki mogoče ne poznate toliko Posočja, pa ste mogoče z Gorenjske, podoben, ki prišli na Komno, s tem, da je tale malo širša, vsaj od začetka. Tukaj, po mojem, je bila že med prvo svetovno vojno gor mulatera, ki je verjetno Avstro-Ogrska vojska naredila. Med obema vojnama, se pravi v času Rapalske meje, so pa Italijani sigurno še dodelali. To pa zato, ker so imeli gor pod Lepočem oziroma na Lepočah, se pravi pod Bogatinskim sedlom, so Italijani naredili vojašnico, največjo, kakor vem, največjo vojašnico na Rapalski meji, se pravi vsaj tle v Julijskih Alpah oziroma v Sloveniji. In zato so tudi rabili balorang skoraj cesto gor, se pravi balorang mulatero. To je to, kar sem mislil povedati. Ja, mogoče še to, da bom pol sicer višji gor povedal, ker se bo boljš videl. Tukaj okoli Krnskega jezera so bili kar orang boji, ker na eni strani jezera je bila Avstro-Ogrska vojska, na drugi strani italijanska in je bilo tlele kar pestro. Kljub temu, da je kar hladno zjutraj bilo, sem se že ogrel. Gremo naprej.
Se pa tale mulatera tukaj se je levo desno po pobočju vije gor in med prvo svetovno vojno so bila tle vsa pobočja okoli gola. Prav neverjetno je slike gledati iz tistih časov, se pravi izpred dobrih 100 let nazaj. Kakšna narava je bila tle. In se je mogli prav v tistih časih prav dobro to mulatero videti, kako se vzpenja po telih strmih pobočjih, ker ni bilo drevesa. Tukaj vidite, da je tudi z te strani mulatera prišla. So imeli kar ene par krakov te mulatere, ne vem točno zakaj, pa kako, ampak da se tudi po večjih poteh še zmer tukaj proti Krnskemu jezeru videti. Še zmer zelo lepo vidna mulatera. Si pa predstavljam, da v tistih časih, pred 100 leti, glede na to, da tle ni bilo dreves, pa glede na to, da je bilo ogromno snega pozimi, so mogli imeti tle tudi kar nekaj plazov. Tako da je možno, da je tudi to, da je bilo več različnih poti gor povezan kaj s tem. Vem pa ne, ugibam. Počasi se približujem zgornji postaji oskrbovalne tovorne žičnice za kočo pri Krnskih jezerih. In tukaj se bo zdaj tudi poravnalo, pa celo malo bomo dol šli. Ja, to je spet ena unih poti, kjer vas zjutraj ne bo sonce prav pretirano grel, oziroma vas sploh ne bo. Bo pa popoldne precej toplo na spustu. Tole sem pa že za nazadnje, ker sem bil tle rekel, da ne vem točno kva, ampak po mojem da ostanki tovorne žičnice ali iz prve vojne ali pa iz časa Rapalske meje. Tole je pa dejansko cesta, funkcionalna, ker do tukaj pa do koče je kar 10-15 minut hoje in da bi vse to nosili od žičnice do kje je kar malo huda. Zato imajo tak traktorček in se do sem kar pripeljajo. Tukaj okoli je bilo en kup mulater, ampak žal večina teh je zaraščenih. Koliko lepo, da so nove tablice gor, tudi za zadnja leta. Te tablice drugače nakazujejo, koliko je bilo aprila vsakega leta tukaj snega, da si lahko malo pogledate pa predstavljate. Koliko 2018, mislim, da je čist gor 3 metre snega, da si kar včasih težko predstavljati, koliko dejansko je snega takole v hribih. Tukaj imate pa res super razglednikov okoli Krnskega jezera. Eden med njimi je tudi Šmohor, na katerim sem med drugim tudi bil. In vse te ture tlele okoli, pa na Veliko babo, pa potem na Krn seveda, pa kaj smo še šli, pa na Krnčico, pa kaj je Lipnik ali kaj tam nagorno. V glavnem, vse te ture bom dal pod video. Tako da, če imate kaj, če nimate idej, kaj tle okoliti, si seveda poglejte. Tiste, kar sem vam pokazal, je bil Šmohor. Tukaj desno se gre za kočo, kakšno minutko še naprej, še manj. Mi gremo pa tlele za Dupelsko jezero
eno od 3 Krnskih jezer. Veliko babo vam bom pa od jezera pokazal. Tole gor je pa velika baba. Zdajle sem drugič pri tem jezeru v poletnem času in tudi zdajle je kar polno alg. Tako da pač to je posledica, da je tle gor govedo in pač fekalije in te stvari. Je pa v jesenskem, oziroma predvsem v pomladanskem času je pa jezero ful lepo. Hotel sem pa še reči, da je pa tle tako mrzišče noter in je prav mraz je tle. Zdajle moram gor iti, ker me prav v roke me zebe. Tukaj ima pa koča pri Krnskih jezerih tudi zimsko sobo. Zagotovo je najvišje ležečih poštnih nabiralnikov. Ste videli, da v koči pri Krnskih jezerih imate popolno oskrbo za jesti, vodo se da dotankati, seveda za prespati in vse te stvari. Je pa tudi gospodar. Sem lanskrat v eni turi, sem tlele gor v bivaku prespal jesen in je prišel gospodar koče gor, so malo podebatirali, tudi super možak, tako da tole imajo Novogoričani, kakor vem čez kočo in so zelo prijazni. Kot ste videli, sem na planini Duplje, zato pa tudi Dupeljsko jezero. Tukaj je pa toliko stvari, da sploh kamere nimam čas pospraviti. Novo razpotje, levo se gre proti Komni, desno pa proti Krnskemu jezeru, velikemu. No, tole gor je pa moj današnji primarni cilj. Na Lemež bi šel lahko sigurno tudi tukaj gor, pa potem levo, ampak glede na to, da grem prvič gor, vem, da iz one strani je nemarkirana pot, oziroma pač saj da se gor priti, tukaj pa malo bolj zahtevano. Če bi bila do tukaj avtocesta, bo tle naprej zelo samotno. No, napoved je bila, da danes v primorskih hribih ne bo oblakov, ampak očitno treba pohteti za kakšen razgled. Še Krnsko jezero s kuliso velike babe. Zdaj se začne spet malo vzpona. Tukaj gor pridemo pa še na eno planino, pa zapustimo markirano pot.
Tole je pa planina na polju. Markirana pot gre tle naprej proti Krnu. Jaz pa tukaj, ne vem, hišk v klance grizem, kaj gor nekam. Tukaj v tej lovski hiški sem zdajle Simona dobil, eden od domačinov. Pravi, da je tukaj njegov doma v hiški in da je zelo redno tle gor. V glavnem sem ga vprašal, malo tudi v vseh ostalih stvarih so zdajle kar ene pol ure debatirala. Medtem lahko vidite, da se je tudi Krn kar že fino zaprl. Mi je malo povedal za pot gor. Baje gor greben kar precej ozek, tako da bo lušten. Tukaj okoli gamsi, kozorogi so in veliko stvari sem izvedel. Tako kot sem predvideval, tlele kar oni rečejo po potoku gor, pa po grebenu, baje kjele do tamgle, ki je tisle podor, do tam še gre nekako, po naprej bo pa veselica. Tukaj se potoček zgleda začne. No, kaj je več vode, verjetno se višji začne. Je pa tak prav lušten potoček. In vprašanje, če kaj presahne. Ko se zapiraj. Tole nasproti je pa Šmohor. Naprej pa Velika Baba. Sem prej rekel, da potoček tam dol izvira, oziroma pa vam pride. Tukaj še tik pod vrhom teče. Prav neverjetno je. Razgledi so pa neverjetni. Tole bo pa res izvir potočka. Jaz pa še kele gor, pa desno. Malo sem se zadihal. Moram pa reči, sem gor do sedla, vod pa kar taka zgledna potka. Pišu, kaj tudi na grebenu Krnčice so že megle. Tole pa pogled v lepeno. Tukaj čez, ko bom šel na drugo stran sedla, kaj proti Lipniku, je pa brez potje, se treba pa malo znajdeti. Pogled na sedlo. Desno je Krn, pol Betognica v megli, vrh nad peski, pa Šmohor. Tukaj bo pa zdaj sigurno kar še nekaj tega. Tale pogled že kar poznamo. Tale zadnji je pa Bogatin, oziroma Mahavšček. Tole pa nekaj čist na sveže. Pogled v lepeno, pa proti Krnskemu pogorju. Krninskemu, sorry. Na temole sedlcu so povstanki prve vojne. Tukaj so imela Avstro-Ogrska vojska imela položaje, tukaj čez. Imeli pa Italijani. Krn je bil tudi italijanski, Batognica je bila pol, pa vse naprej je bila pa Avstro-Ogrska vojska, pa kaj dol v Tolmin. Kobrit je bil pa italijanski. Tukaj da malo veste, koliko je bilo tlele vse prepleten, pa koliko blizu so bili. Kakšen pogled na Lemeš, a? Tole pa še pogled proti Vratom in Krnčici. In tudi greben Krnčice se kele do Krna. Upam, da je unle Krasji vrh dosti nizek, da ga megla ni objela, pa da bo imel kaj razgledal danes. Kar ozek greben je.
Pogled proti Jalovcu in Mangartu. To je pač najožji del grebena, ki verjetno s to kamero ne zgleda ne vem kva, če bi imel pa uno širokokotno, ali pa 360, bi izgledali pa kada hodim po teli, kva je, gredi, če veste, kaj je gred v gimnastiki. Drugače pa prvotni plan je bil, da bi šel tle po grebenu Krnčice semle dol nekam, pa se pol tukaj dol spustil, pa našel mulatjere kele dol proti Šunikovemu gaju vodnemu. Kar kul, ne? En res majhen delček Krnskega jezera se vidi. Se pa tukaj ful dobro vidi pot proti, ki je proti Lepočam, pa naprej na Bogatinsko sedlo. Jaz sem pa zdaj malo spusta, pa še malo gor. Niso glih kozorogi, so pa koze. Dobrodošli na Lemežu. O, lega, lega, lega. Tole pa jastreb. Ali je pa orel? Neka ogromna zverina je. Dajmo eno panoramco narediti. Tam naspot je tudi tega jastreba sta to po mojem. Ker jastrebi mislim, da v jatah, oziroma da jih je več, pa skupaj letijo. Tole že poznamo, ne, tlele zdaj desno je bil Krn, pa Batognica, Vrh nad Peski. Tole smo rekli Šmohor. Upal sem, da se v kaj jezer videl. Pa ga nič ni. Tamle je tukaj zadaj dolina Tolminke, pol takole tle zadaj čez je Bohinj, greben južnih bohinjskih Tolminskih gora je v megli, pol tole Velika Baba, dolina Triglavskih jezer, takole tamle, kjer največ megle je Triglav, pa tukajle pol je Travniška dolina noter. Tukaj dol je pol Trenta, tole je Vršič, pa Prisojnik, Razor, tudi Škrlatica je tamle nekje. Tole pa še pogled zdaj naprej. Tole dol je moje izhodišče, dom Klementa Juga v Lepeni. Potem imamo pa tlele čez, no, se bomo malo dvignili, tukajle je Bavški Grintovec, pa potem je greben, Loški greben, tole je Rebica, pa Rombon, pa potem Krnsko pogorje zadaj, Kaninsko, pišu, kam je še ta Krn pa Kanin. Tole, v to smer pa grem, no. Torej zdaj nazaj po grebenu, pa pol se tamle gor spet, pa pol prečiti pred tistih italijanskih položajev, pa kele na Vratca, pa bomo pa videli mogoče še kaj naprej.
Še selfie z vrha, kele proti Triglavu, Krn se je skril. Triglav se pa mogoče celo malo kaže. Grem še tle malo na rob pogledati, če se bo slučajen jezer kaj videl. Če ne pa gremo proti vratcem. Ja, nič kaj dosti se ga ne vidi. Sem upal na malo lepši razgled. Zdaj se namo narobe razumeli, razglednik je vrhunski, ampak jezer je pa bolj sramežljiv. Se pa prav na vrh naštimale. Da vidim, če mim prišel. No, to mi je všeč, da se mi umikajo. Da me nave kar čakale. Če bi se pa kele malo nižji spustil, bi imel pa kar lep razgled na jezer. Nisem šel kele na une skale, pa bi mogel tle po tem melišču gor in pa po pravici povedano se mi ne da. Zdaj se pa počutim kot pastir, katele pred mano tlele korakajo. Sploh nočejo levo, ne desno, ampak samo po potki pred mano. Danes verjetno kozji brlog, temu rečemo. Čas pa skrivališče. Počas prihajam nazaj na sedlo. Se moram pa malo razgledati, kje bi bilo najbolj šit. Po mojem še kar tukajle, tako nekje po desni, pa klele, pa tamle na vrh gor. Moje je tako realno. Moje poplezavanje tlele, ampak kot si lahko predstavljate pri takih skalah, kamen odlično prime. Tukaj se pa vidi, da ne hodi prav veliko ljudi tlele in se kar še najde kakšen ostank vojne norije. Je pa treba malo pod noge gledati, da ne greš par nadstropji nižji. Pogled nazaj. Pa tlele gor nekje bomo šel. Lahko bi šel pa po vsej verjetnosti tudi okoli, ampak bi rad razgled imel na Krnsko jezero. Malček poplezavanja proti vrhu. Tole so pa že italijanski rovi. Tišment. Še zmeraj se jezera ne vidi. Italijani so imeli čisto drugačno infrastrukturo. Tisto, kar je bilo pri Avstro-Ogrski, bilo res bogo. Tukajle malo v zaledju tle so imeli pa pravo vasico. Če se ne motim, je tole Lipnik. Zdaj grem pa naprej. Tukaj imam pa zdaj res veliko ostankov našel. Drugače tukaj gor sem se kakšen let nazaj že potepal skupaj z bohinjsko ekipo. Pa tudi nekaj borovnično je bilo zraven. Tako da tukaj zdaj poznam kaj do vrat, oziroma do vrat. Po naprej bom pa tudi videl, no, kako je z meglo, pa to mogoče še nadaljujem po grebenu. Pa tudi videl bom, kako so ostali, no, kje so. Ker so bili prej na Krasjem vrhu, takrat, ko sem bil jaz tamle na vrh Lemeža, da smo kar uigrani. Tle sem imel pa prav, kar tako ulico so imeli, da so lahko sem pa kaj hodili. Ampak vsa čas, da so tele zidove brez betona tako zložili, da to še po 100 letih stoji, pa v takem neprijaznem okolju, kot je tlele gora.
Razglede so mi lepe. Štil je pa v teh 100 letih že šel. Tukaj imam dve možnosti. Lahko bi šel kele pod srednji vrh na sedlo, peljal v bistvu tale pot skozi tja. In če bi bil lep vreme, pa bi bili na oni strani razgledi, sem razmišljal, da bi mogoče celo šel to, ker je tista pot po grebenu Krnčice meni fantastična, fenomenalna. Tako, same presežke. Zdaj pa, ker temu ni tako, pa je tam megla, bom pa raje tle še malo po sončku hodil, pa grem po tej strani do vrat. To so pa že vrata. Tamle bo še malo vzpona, pa bomo pa videli, kaj bomo naredili. Malo sem lačen ratal. Dobrodošli na vratcih, oziroma na vratih. No, kva se je dobro zgodilo. Tole pa Krasji vrh. Spodaj sta planini, ni polog, ampak takole, plan je narejen. Ostali so še na poti dol iz Krasjega vrha, pridejo dol na planino, dajmo malo dol pogledati. Pridejo dol na planino, pa gremo pol, oziroma grejo oni proti muzeju na prostem. Jaz bom pa temule grebenu sledil ne vem do kam, pa sem pa tudi levo dol usmeril proti muzeju, no. Da. Meni se zdi kar dober plan. Tukajle je tudi še kar nekaj ostankov kavern pa stavb, ampak jaz bi kar tlele šel dol, ker tisto sem že posnel enkrat. Jih motim pri počitku. Meni se zdi, da sta planini za pleč pa za prikraj, če se ne motim. Tukajle dol se pa lepo Mulateru vidi, ko gre tamle gor, pa tamle je pa tunelček. Prav tunelček je skozi in na drugi strani se nadaljuje Mulatera in čisto do Krnčice. Je pa to meni ena najlepših poti, no. Tako da, če imate kdaj možnost tamle na planino, tukajle gor na vrata, pa na Krnčico, bomba.
Prav cel greben, malo pod vrhom, gre mulatjera. Mulatjera gre ena seveda naprej pod robom, ena gre pa dol. Jaz bom šel še kar naprej. Tukaj je bil plan nekje dol priti na tisto sedlo, da sem šel že malo predaleč, ampak ni problema. In pol naprej dol v Lepeno, ampak kot veste, je bil plan spremenjen, ko je padalcev. In zdaj bom šel tam še malo naprej po grebenu, pa tukaj dol, v tem gozdu je pa muzej na prostem, se pa staršema pa z Emo dobim. Pa mogoče še to, ja. Se pravi, Italijani so imeli tle po grebenu gor položaje, Avstro-Ogrska vojska je imela pa par 100 metrov nižji po pobočju. So imeli tudi pač utrjene utrdbe in sicer tudi približene to kotleno. Daleč od tega, da bi vsako luknjo, ki sem šel mimo nje, posnel. Res sem probal res sam tiste najbolj zanimive, oziroma vsako peto po mojem posnetno, ker drugače bi bil tale filmček 2 uri dolg, pa že tako bo. V glavnem tle so bili pa Avstro-Ogrci dol. Zdaj se pa počasi bližam že koncu grebena, ampak bom mogel tle dol po teli mulatjeri. Sem zdajle klic dobil, da so ostali že pri avtu. Tole pa še en lep pogled nazaj. Mulatjere so se vedno končale, oziroma od zgoraj gledano začele na sedlu, vsaj kakor jaz vem. Tako da tukaj moram zdajle neko pot najti, ali pa bom kar vsekel dol po telih travah. Je pa zelo po travah neprijetno hoditi, ker so ful luknje vmes in ti zna kolen zabiti. Evo je tle dol. No, tole je pa zdaj malo zoprno. Tako da bom voz najdel po travi. Mulatjero sem zgubil, zdaj pa kar takole po diagonali pičim kele dol proti avtu. Pa sem spet na mulatjeri.
Paše, tako kot vedno. Če ti ne paše? Bojne rane. Pešuka, kakšne bojne rane, a? V taki turi se kar spodob kakšno prasko imeti. Vrhunska tura. Jaz sem ful užival, res zanimiv je, ko štartaš v Trenti oziroma v Lepeni, pa prideš praktično v Kobarid, ne. Ampak sploh, če bi tako na zemljevidu pogledal, sem sam čez en hrib oziroma čez en greben šel, ampak je tako kar pestro. Malo mogoče sem tako, ne bom rekel, v narekovajih razočaran, ker nisem Krnskega jezera iz Lemeža videl. Ampak tako pač je, no. Ne moreš do vsakega hriba jezera videti, ne. Tura tehnično, jaz rekel, da je zahtevna, mogoče za koga je tudi zelo zahtevna, nekaj tudi brez poti, pa tistega poplezavanja, ki je gor proti Lipniku, pa potem tudi te globoke oziroma visoke trave so malo zoprne za hoditi. Pa tudi te mulatere so že kar na mestih kar tako dotrajane pa zaraščene. Ampak drugače pa tisti, ki imate pa radi take ture, da si malo sam, da plus zgodovina, razgledi vrhunski, da nisi tisti prav sam v skali, ampak da je malo mešanca ta trava pa vse to, je tole prav res vrhunsko. In to Krnsko pogorje ti res ti ponudi take stvari, da malo kje lahko nekaj takega doživiš, no. Sem zelo zadovoljen. To je to. Če nisem šel v tale muzej na prostem pogledat, a ne, če imate take stvari radi, na spletni strani vnaravo.si imate gor članek znamenitosti oziroma, ja, znamenitosti Kobarida in imate tam tudi to opisano, tudi malo video narejen, tako da pojdite pogledat, ker je res ful dobro, no. To je po mojem, da to, ne, da sem več ali manj vse povedal. Vse stvari bojo v opisu. Hvala za Buy Me a Coffee, ja. Zbrali smo za dron. Pa pride ven, mislim, da čez tam nekje sredi septembra, tako da ko bo v trgovinah, ga bom nabavil in boste tudi obveščeni. Videli ste tudi, da sem imel nov nahrbtnik, nove superge sem imel, da sem čisto nov nahrbtnik, malo več o njem povem naslednjič. Danes sem ga premierno sprobal in bil kar v redu. Lepo, da ste bili z mano do konca. Hvala vam. Pojdite v naravo, lepo se imejte, radi se imejte, koga objemite, pa uživite, ne. Se kmalu vidimo. Čao!